Lepo pozdravljeni. Danes bom govorila o Juriju Vodovniku kot verniku, romarju in nabožnem pesniku. Jurij Vodovnik se je rodil v času, ko je bila Spodnja Štajerska upravno, cerkveno in tudi jezikovno razdeljena. Namreč dve leti pred njegovim rojstvom so bile župnije celjskega okrožja v skladu z jožefinskimi cerkvenimi reformami prenesene pod Lavantinsko škofijo, kar je zaznamovalo celotno njegovo življenje, saj združitve vseh spodnještajerskih Slovencev pod škofom Slomškom ni dočakal. Umrl je namreč leto dni pred prenosom škofijskega sedeža v Maribor. Vodovnik je pripadal tistemu delu štajerskega ozemlja, ki je bilo že nekdaj, oziroma ki se je že nekdaj bolj nagibal k srednjeslovenski oziroma kranjski knjižno-jezikovni tradiciji. Medtem ko so na primer Štajerci med Muro in Dravo pripadali panonski jezikovni tradiciji. Jezikovno združitev smo Slovenci dočakali proti koncu Vodovnikovega življenja v 50. letih 19. stoletja. Tako lahko rečemo, da se je njegova življenjska pot iztekla ravno v času cerkvene, politične in tudi jezikovne združitve štajerskih Slovencev. Zgled za krščansko življenje je Jurijo Vodovniku, poleg njegovih staršev seveda, predstavljal še posebej kapucin iz Gorice Leopold Piccolini. Ta je kot kurat prišel v Skomarje, potem ko je bil v času jožefinskih cerkvenih reform ukinjen kapucinski samostan v Zagrebu. Tukaj na Skomarju je kurat Piccolini služboval vse od Vodovnikovega rojstva pa do njegovega 15. leta. V tem času mu je Vodovnik v cerkvi pomagal kot ministrant oziroma mašni strežnik. Kar je potrebno vedeti o kapucinih, je najprej to, da so bili odlični pridigari. Poznamo med baročnimi pridigari Janeza Svetokriškega, znan je bil tudi pater Rogeri. Kapucini so spodbujali tudi pasijonske procesije. Naravno letos obhajamo 300. obletnico škofjeloškega pasijona, ki ga je v pisni besedi ohranil pater Romuald. Kapucini so spodbujali tudi pobožnost 40-urnega klanjanja pred najsvetejšim, spodbujali so misijone in kontemplativno molitev. Čeprav so jožefinske reforme ukinile vse te pobožnosti, lahko kljub temu sklepamo, da pater Piccolini kot bivši redovnik svojih župljanov ni vzgajal v jožefinskem duhu, kar je po mojem mnenju bistveno zaznamovalo Vodovnikovo podobo vernika. Neupoštevanje jožefinskih cerkvenih reform v Lavantinski škofiji je spričano že kmalo po smrti Jožefa II. Iz Kovačičeve zgodovine Lavantinske škofije sem izpisala nekaj takšnih primerov. Naprimer, polzelski župnik je leta 1790 z verniki opravljal križev pot ter bil kaznovan z 12 goldinarji globe. Tudi za leto 1794 obstajajo poročila, da so župniki celjskega okrožja opravljali križev pot in zato prejemali celo darila vernikov. V tem času se je uveljavil tako imenovani jožefinski križev pot, ki je v nasprotju s frančiškanskim imel 12 postaj, ki so celoti temeljili na evangeliju. In ta križev pot je bil predpisan vse do leta 1839. Za ponovno obuditev nekaterih pobožnosti iz časa pred jožefinskimi reformami pa si je še posebej prizadevala nova generacija duhovnikov. Znan je primer,
kot Slomšek, kot kaplan na Bizeljskem v svetem letu, ki se je v Levantinski škofiji praznovalo leta 1826, vodil sam 5 procesij in podeljeval svete zakramente, da bi župljani lahko pridobili odpustke svetega sedeža. Bizeljski župnik Ludovik Batistik pa se baje kot trt jožefinec zato sploh ni zmenil. Naslednji jubilej, torej sveto leto, naj bi kristjani praznovali leta 1850, vendar je bil papež Pij IX takrat že v izgnanstvu. Kljub temu je vsem škofom naročil, naj opravljajo 3-mesečno pobožnost. Za odpustek je bilo potrebno storiti naslednje. Prejeti zakramente svete pokore in svetega rešnega telesa, obiskati 3 cerkve in tam opraviti molitev za papeža, se postiti v soboto in dati miloščino. Vse te pobožnosti je tudi vodovnik zvesto izpolnjeval, kar je razvidno iz njegovih pesmi. Slomšek pa kot škof svojih vernikov ni spodbujal le k praznovanju svetega leta, temveč se je zavzemal za pogostejšo delitev svetih zakramentov. Kot ekumenist je ustanovil bratovščino svetega Cirila in Metoda ter v Celje pripeljal lazariste, misijonsko družbo svetega Vincencija Pavelskega, ki je z njim vodila ljudske misijone. Od lazaristov je Slomšek pričakoval, da se bodo borili proti tedanjemu duhu nevere in indiferentizma. Vodovnik se je gotovo udeležil katerega od misijonov, sploh v Vitanju leta 1854, kjer se je nasploh veliko ustavljal na svojih romarskih popotovanjih in pri prijateljih. Nauke, ki jih je poslušal v domači župniji, pa je poskušal dejanjati tudi v svojem vsakdanjem življenju. Ker so duhovniki morali svojim župljanom vsako leto posredovati vsebino škofovskih pastirskih pisem, pa lahko z gotovostjo rečem, da je škof Slomšek svojo mislijo vsaj posredno vplival na vodovnikovo krščansko življenje. Znana so namreč pričevanja, da je imel vodovnik zelo dober spomin. V nadaljevanju predavanja bom spregovorila o vsebini nekaterih Slomškovih pastirskih pisem in jih poskušala povezati z vodovnikovim življenjem. Najprej se bomo ustavili ob krščanskem pojmovanju svobode in pomenu, kot ga ta pojem dobil v času razsvetljenstva. Vodovnik je hotel biti fraj. Beseda fraj lahko pomeni prost, torej biti brez obveznosti, ali pa preprosto biti svoboden. Vodovnik je večino svojega življenja živel v uboštvu in brez lastnine. Obrtniškega poklica se je izučil pri 19 letih, 20 let kasneje pa se je tudi poročil. Tako je prevzel odgovornost moža in odgovornost skrbi za družino. Škof Slomšek je o svobodi spregovoril v pastirskem listu z naslovom 3 pregrehe sedanjih dni. Poudaril je, da je greh živeti svobodno, torej da je greh živeti prosto po svoji volji, ne glede na božje zapovedi in cesarske zakone. Slomšku sta se zdeli grešni tudi želja po posvetnih dobrinah. Zapisal je, da bi posvetni ljudje radi dobro živeli brez dela in skrbi. Grešna pa se mu zdela tudi želja po tujem premoženju, kar je zanj predstavljalo kršitev 10. božje zapovedi. Dogodki francoske revolucije so po njegovem mnenju bili dani od pekla in ne od Boga. Saj nas lahko osvobodi samo Jezus Kristus in življenje po njegovih naukih, ne pa revolucija.
Slomšek torej ni podpiral revolucionarnega dejanja, saj je bilo to veliko krat oziroma praviloma nasilno. Slomšek je menil, da revolucija ogroža vero. Bil je tipičen konservativec in je podpiral legitimnost oblasti. O Vodovnikovih etičnih normah precej prepričljivo spregovori njegova pesem o sedanjem času, v kateri je obsodil različne človeške pomanjkljivosti in nespoštovanje Božjih zapovedi. Sedaj bi želela prebrati tri kitice te pesmi. Napuh in prevzetija, ta poglavitni greh, nedolžnosti morija se vlači po krajih. Krivica in neusmiljanje, sovraštvo in pretepanje, divja po svetu kakor zver, ljubezni pa nikjer. Se ropa in ukrade, se kolne in golfa, pozabijo se rade zapovedi Boga. Nedelje in praznike opušča Božja služba se, gasuje svete vere luč, ki je nebeški ključ. Po mestih in deželah je zdaj vse polno zmot. Ljudje so se začeli zdaj pačiti povsod. Drug drugemu se lažejo, za hrbtom fige kažejo. Imajo so zaspano vest in Bogu so nezvest. Slomšek je svoje vernike pogosto opozarjal tudi na slabosti prekomernega uživanja alkohola. Izdal je knjižico Čujte, čujte, kaj žganje dela, ki jo je navdahnilo delo zgodovinarja Heinricha Čokeja Brandweinpest, v katerem je opozoril na škodljivosti prekomernega uživanja žganja. V 19. stoletju se je namreč potrošnja vina v slovenskih deželah upadla, razen v vinorodnih deželah, kot je bila Kranjska. Zaradi nižjih cen pa sta narasli porabi piva in žganja. Zaradi cenejše proizvodnje so žganje namesto iz sadja pričeli delati iz krompirja. Pitje žganja med Slovenci je Slomšek v pastirskem listu Žganje pivcem imenoval Nova kuga. V tem istem pastirskem listu pa je po drugi strani hvalil pitje vina, seveda v zmernih količinah. Žganje naj bi vodilo v brezdelje, zapravljivost, pokvarjenost in grešno življenje. Žganje zaradi nasilja načenja družinske odnose in povzroča revščino. Človeku omeji umske sposobnosti, povzroča bolezni, hitrejšo smrt in zaduši sveto vero. Žganje je Slomšek dopuščal le v majhnih količinah pri lajšanju zdravstvenih težav, motilo pa ga je predvsem to, da ga delajo iz živil. Torej, kot sem že prej omenila, so ga pričeli delati iz krompirja, kar je Slomško pomenilo torej živilo. Slomšek je kot grešnike označil tudi tiste, ki so žganje izdelovali in prodajali na božjih poteh in pri cerkvah. Proti alkoholizmu pa so bile uperjene tudi nekatere pesmi, ki so bile objavljene v Slomškovih drobtinicah, naprimer rečički župnik Lipold je tam objavil pesem Pijancem žganje pivcem, ki je kritizirala pogosto pitje žganja med delavci in kmeti. Do pretirane uporabe alkohola pa je bil kritičen tudi Jurij Vodovnik. Čeprav je v svojih pesmih rad naglašal svoje pitje dobre vinske kapljice. Takole je zapisal v svoje pesmi o sedanjem času. Posebno gospodarje,
pijano strada ima. Kater se je navarje, mu hitro vse proda. Živino, polje in v les, verjemite, vse to je res. Tud večkrat dušo in telo izdaja hudimo. Pijan s taberni pije, razsaja kakor zna, pozabi na te svoje, ki jočejo doma. Otroci in ta uboga mat, njih doma stiska hudi glad. Tud strehe rebra kažejo, pijanca tožijo. Pa tudi za mladino pijanost prida ni. Še hujši kakor živino mladenče naredi. Da se okol potepajo, krvavo se pretepajo, po noči delajo nemir, so hujši kakor zver. Slomšek je grajal tudi shode pri podružnih cerkvah. Vse naj bi se tam popivalo, dobiček pa naj bi imeli predvsem krčmarji in kramarji. Zato je nove shode prepovedal. Zahteval je, da se božja služba tam opravlja le dvakrat na leto, ob nedeljah in praznikih. Prepovedal je streljanje in necerkveno glasbo. V neposrednji bližini Vodovnikovega rojstnega kraja se nahaja podružnična cerkev svetega Jakoba na Resniku. Znana je zgodba, da so v času prošnjih procesij pred cerkvijo na drugo namesto križa nosili kip svetega Jakoba, ki naj bi bil grozno grd. Vodovnik je na enem od teh shodov tam opazoval vernike in jih grajal. Vse so denar raje namenjali pijači kot cerkvi, ki je bila po njegovih besedah v zelo slabem gmotnem stanju. Takole je zapel. Zdaj pa le pravijo, da k Jakobu grejo, kakor da sosed tja k sosedu gre. Da bi le pili, nič drugega ne vejo. Ali se to pravi pobožno srce? Kateri če romar bit, mora koj malo pit, almošno cerkvi delit. Tam pa vse denarje v štirjo nesejo, cerkve pa mora brez almošne bit. Da je Vodovnik v cerkvi zvesto in natančno poslušal vsebino Slomškovih pastirskih pisem, je še posebej razvidno v njegovi odi ob Slomškovi posvetitvi v Škofa. Slomšek je v tem govoru razvijal metaforo vinograda, ki predstavlja levantinsko škofijo, trto predstavljajo verniki, oskrbniki vinograda pa so škofje in duhovniki. V prvem delu pridige je Slomšek pozval duhovnike, učitelje in starše ter gospodarje, da mu z lepimi nauki doma, v šoli in cerkvi, pomagajo obdelovati vinograd škofije. Med drugim je v tem pismu tudi pozval, naj starši pošiljajo svoje otroke v šole. V drugem delu pridige je uporabil metaforo luči, ki predstavlja nauko vere, nato pa metafori toplote in mokrote, ki predstavljata božjo milost. Naročil je še, da je treba hoditi k sveti spovedi in prejemati sveto obhajilo. V tretjem delu pa je svaril pred ošavnostjo, žganjem, prešuštvom, lažjo, spori in lažnimi preroki. Tudi Vodovnik je v svoji hvalnici škofu Slomšku premišljeval o podanih naukih. Slomšek je svojim vernikom priporočal tudi versko čtivo. Rekel je, naj ima vsaka poštena hiša doma lekcionar z berili in molitvami, nato katekizem, življenja svetnikov, prav tako delo razlaganja cerkvenega leta, pesniške knjige. Starejšim je priporočal Baragovo knjigo Dušna paša, mlajšim pa njegovo knjigo Sveto pravilo za šolarje.
Naročil je, da treba moliti zjutraj, opoldne in zvečer. Zvečer se moli rožni venec, litanije in večerno molitev, sledi lahko sveta pesem. Vodovnik je seveda molitve in cerkvene pesmi, lahko prebiral tudi v drugih delih, predvsem v tistih, ki so izhajali v Celju, Gradcu ali Mariboru in so mu tako bili bolj dosegljivi. Takrat je na primer bil zelo popularen molitvenik Jožefa Zabukovška, Sveti vrtnar, ki je v več izvodih išel v Celju. Potem je bil znan molitvenik Jurija Verdineka, ene prolepe molitovske bukvice, nato molitvenik Mihajla Stojana, Dušni raj po božjih molitvah in pa še dva molitvenika, ki sta išla v Gradcu, molitvenik Dušni bižar Marka Glazerja in molitvenik Jezus moje poželenje Andreja Gutmana. Vse te molitve in pesmi iz slovenske knjižne tradicije je Jurij Vodovnik gotovo poznal in uporabljal na romarskih shodih kot voditelj romarjev, poleg tega pa tudi sam napisal več romarskih pesmi. Te pesmi je namenjal bližnjim župnijam in cerkvam, ki jih rad obiskoval. V Arličevi kroniki je navedeno, da je v romarskih cerkvah prejel oba zakramenta, svete pokore in svetega grešnega telesa, po končani božji službi pa je vodil sveti križev pot in za slovo zapel lepo pesem o patronu cerkve. Njegove nabožne pesmi je v prepisih ohranil njegov prijatelj in pesnik Gregor Gorenšek iz Lipe nad Frankolovim, vendar se je njegov rokopis pesmi žal izgubil. Tako je večina Vodovnikovih nabožnih pesmi danes hranjena v zapuščinah Lovra Stepišnika, Franca Kotnika, Mihaela Preložnika in Janeza Borovnika. V drugem delu svojega predavanja se bom posvetila pobožnostim, ki so razvidne iz Vodovnikovih do danes ohranjenih nabožnih pesmi, predvsem njegovo čaščenje Marije, priporočanje svetnikom in premišljevanje o štirih poslednjih stvarih človeka. Najprej se bom posvetila Vodovnikovemu čaščenju Marije. Nad Zrečami so v Vodovnikovem času pozidali novo romarsko cerkev, cerkev na Brinjevi gori, ki so zaradi Marijine rokokojske podobe, zdaj ukradene, in legende o najdbi kipa včasih imenovali Male višarje. V brinski materi Božji je romal tudi Jurij Vodovnik in je posvetil pesem Bodi čaščena nebeška kraljica. To pesem so po mojem mnenju navdahnile slovenske prepesnitve znane marijanske antifone Salve Regina, Pozdravljena kraljica, ki so jih že pred Vodovnikom pisali pesniki in duhovniki, kot so Marko Puhlin, Maksimilijan Redeskini, ki je bil ljubljanski stolni kanonik, ali pa vzhodnoštajerski duhovnik Leopold Volkmer. Pesem vsebuje znani motiv solzne doline oziroma doline žalosti, v kateri živimo ljudje na zemlji, vse od evinega greha in se brez Marijine pomoči ne znamo izviti iz grešnega življenja. Vodovnik se k Mariji obrnil z naslednjo prošnjo. K tebi zdihujemo solzne doline, k materju vpijemo na visočine. Mati nebeška, prot nam se obrni, no od človeka vse hudo odvrni. Boga srditega nam potolaži, Jezusa usmiljenega ti nam pokaži. Kadar nam zlo preti Božja pravica, bodi Marija, ti za nas prošnica.
Med znanimi romarskimi cerkvami, ki jih je Vodovnik rad obiskoval, je tudi tista na Prihovi. Glavni oltar, ki je nadahnil pesnika, prikazuje kronano devico Marijo z detetom Jezusom v naročju, pod njenim razgrnenim plaščem pa se skriva več skupin ljudi. Na Marijino podobo, obdano z angeli, pa je upodobljena Sveta Trojica. Takole je Vodovnik zapisal. Oh, kak je lepa Marija devica! Verni poglejte gor veliki oltar. Ksi jo je zvolila Božja pravica, moja očeta nebeškega stvar. Ona je polna nebeških dobrot, no je to lažnica žalostnih srot. Prihovske fare, velika patrona, lepa podoba na smeh se drži. K nam se ozira z gnadljivega trona, usmiljenega Jezusa roka drži. Ona je troštarca revnih ljudi, kateri pod njeno pomoč pribeži. Vodovnik se je rad ustavljal tudi v Vitanju, kjer na griču nad Trškim jedrom stoji znamenita baročna cerkev Matere Božje na Hriberci, kjer se opravlja bogoslužje od velike noči in do praznika vseh svetnikov. Zato tej cerkvi rečejo tudi letna cerkev. Tej cerkvi pa je pesem namenil tudi vitanski pesnik Matija Štimulak. Sedaj bi želela prebrati še tri kitice Vodovnikove pesmi, ki jo je posvetil cerkvi Matere Božje na Hriberci. Verni brumni, sem se znitite na le ta veseli hrib. Tudi grešniki, vi pridite, tu Marijo počastit. Tu je naša ljuba mati, ima zelo veliko moč. Nam tudi hoče pomagati, vernim priti na pomoč. Zdaj Marija tu stanuje, gor v oltarju se svetli, verne z gnadami daruje, kter se ne priporoči. Zdaj se tu Bog sin daruje, no Marija se časti, sveta maša se ofruje, verni folk se veseli. Kdaj Marija zvon zapoje, jaz se tudi zveselim, zdramim gori srce svoje, no Marijo počastim. Prosi za nas, o Marija, zdaj in na zadnji čas. Bodi naša kompanija, kadar pojde duša z nas. Nato se je Vodovnik podal na senčno stran Koniške gore, na Črešnice, kjer stoji romarska cerkev, posvečena rožnovenski Materi Božji. V cerkvi je imela svoj oltar rožnovenska bratovščina, ki se prvič omenja leta 1756. Rožnovenske pesmi se v slovenskem jeziku pojavijo že v 17. stoletju. Najdemo jih v natisnjenem molitveniku Matije Kastelice. Naslov molitvenika je Bratovske bukvice. Namen teh pesmi je bil ponavljati in premišljevati dogodke iz Jezusovega in Marijinega življenja. Pesem, ki jo je Vodovnik ob obisku cerkve napisal, govori o treh rožicah, ki ponazarjajo veseli, žalostni in častitljivi del rožnega venca. Bela rožica nam razkrije skrivnost spočetja, rojstva in darovanja Jezusa Kristusa. Rdeča rožica nam razkrije skrivnosti Jezusovega trpljenja, križanja in smrti. Zlata rožica pa skrivnosti Jezusovega vstajenja, nebohoda in prihoda Svetega Duha, ki jim sledi še Marijino vnebovzetje. Takole je zapisal. Prva rožica, lepa, bela, čez vse druge je cvetela, ki je brez madeža spočela, no v deviško telo vzela,
zgnado svetega duha, je spočela Jezusa. Druga rožica je rdeča, njena žalost je narveča. Ko je Jezus kri prelival, grehe celega sveta zmival, je krvavi pot potil, da bi ta človek zveličen bil. Tretja rožica pozlačena in Mariji posvečena. Z njo Marija se veseli, tak so angelci zapeli. Jezus je od smrti vstal, ki je za nas tolkan prestal. Bratovščino pa je imela tudi župnija Nova Cerkev. Potrjena je bila leta 1761 v času župnika Frančiška Ksaverja Gorjupa in posvečena Mariji Dobrega sveta. Oltar je imela v kapeli svetega Štefana. Gorjup je Mariji Dobrega sveta napisal prvo slovensko pesem in jo skupaj z litanijami natisnil na posebnem letaku. V ljubljanskih izdajah Prhamerjevega katekizma se je tiskala pesem Pritecite kristijani k materi te milosti, ki jo vsebujejo tudi štajerski rokopisi 18. stoletja. To pomeni, da se je ta pesem pela tudi v štajerskih župnijah. Bratovščino so zatrle jožefinske reforme. In ker je škof Slomšek v času svojega službovanja odpiral ponovno ustanavljanje bratovščin, so se opogumili tudi v tej župniji in so leta 1852 podali prošnjo za ponovno obhajanje praznika Marije Dobrega sveta. V tem času je morda nastala tudi Vodovnikova pesem, ki omenja legendo o Marijini čudovitni podobi, ki naj bi v 15. stoletju prispela v italijanski Genazzano iz Skadra v Albaniji, kar je povezano z muslimanskim nasiljem nad tamkajšnjimi kristijani. Takole je Vodovnik zapisal. V turški albanski deželi je bila leta podoba pred 400 let, ko se je gor na enemu zidu častila mesto Skutara že dolgo popred. Zdigne se v luft, no po luftu je šla. Mesto Genazzano sem je prišla. Mesto Genazzani so se godili, čudeže velike je storil sam Bog. Tam so bolniki to zdravje dobili, žegnani so od Marijinih rok. Ona je prava nebeška gospa, Turke postila, kristijanom prišla. Jurij Vodovnik se je rad priporočal tudi svetnikom, še posebej tistim, ki so naši priprošniki v boleznih in težkih preizkušnjah, ter tudi zavetnikom kmetov. Naprimer, na Prihovi se je lahko priporočal svetemu Sebastijanu in Roku in svetemu Valentinu. Navdihnila sta ga tudi kipa svete Notburge, zavetnice podeželskih ljudi, in svetega Izidorja, zavetnika kmetov. Svetega Valentina je Vodovnik lahko počastil tudi v cerkvi svete Kunigunde na Pohorju in prav tako tudi v cerkvi svete Marjete na Keblju. Posebno pesem je Vodovnik posvetil svetemu Jakobu, zavetniku kmetu in romarju, ki ga je spoznaval na resniku. Pesem je posvetil tudi svetemu Vidu, ki ima stranski oltar v cerkvi svete Kunigunde. Svetemu Jakobu so pesmi namenjali tudi drugi štajerski zapisovalci in tvorci pesmi. Naprimer, crkovnik Jožef Grebelnik iz Vuhreda, krojač Franc Hriberšek iz Podkraja pri Velenju, Franc Vrbnjak, kaplan pri svetem Tomažu pri Ormožu in organist Anton Kadunc iz Trbovlja. Vodovnik pa v nasprotju z baročnimi svetniškimi pesmimi ni omenjal Jakobovega čudežnega delovanja v Španiji, izporočanja Izidorja Sevilskega,
Omenja pa vendarle, da so po smrti njegove ostanke prenesli iz Jeruzalema v Kompostelo, kar je seveda ljudsko pričevanje. V nasprotju, na primer s pesmijo, ki jo je zapisal Vrbnjak, pa v opis njegovega življenja ni mešal dogodkov, ki so se pripetili Jakobu mlajšemu. Namreč včasih je razvidno iz pesmi, da so mešali različne like, ki se pojavljajo v Svetem pismu. V pesmi o Svetem Vidu je Vodovnik razvijal metafori škorpiona in kače kot sovražnikov kristjanov. Mednje je štel rimskega prefekta Valerijana in cesarja Diokleciana. Podobno kot kaplan Vrbnjak je Vodovnik v svoji pesmi podrobno opisoval svetnikovo mučenje. Zapisal je, da so najprej svetnika vrgli v kotel, poln vročega svinca, nato so ga vrgli levom, sledila sta tepež in natezovanje. Poroča, da ga nato rešil angel. Sledi spodbudno poučni del pesmi, naj tudi mi sledimo zgledu svetnika, ki je trpel za Boga. Sedaj bi se pa želela posvetiti Vodovnikovemu premišljevanju o štirih poslednjih stvarih. Torej, ko je bil kurat Gregor Počan, ali Počan, mislim prepričana, kako se zgovori, predstavljen iz Skomarja na Kebel, je Vodovnik večkrat bival pri njem in pomagal v cerkvi Svete Marijete na Keblju. Notranja podoba cerkve ga je tako očarala in navdihnila, da je namenil posebno pesem. Ta cerkev se namreč ponaša z dobro ohranjenimi freskami, prezbiterijo in na slavoloku, ki prikazujejo mučeništvo Svete Marijete Antiohijske. Na boku ladje je vidno Kristusovo trpljenje, eskatološke podobe na stenah ladje pa so pesnika spodbudile k razmišljanju o smrti. In sedaj, če želite, vam lahko preberem citat Antona Gričnika, ki je v knjižni izdaji izdal kroniko Svete Marijete na Keblju. Da si boste znali predstavljati, če še niste videli teh fresk, kaj prikazujejo. Na levi je kostnica, napolnjena z lobanjami. Pred njo pa sedi na opoteči se krogli angel in piha skozi stebelce milne mehurčke. Kakor se ti razblinejo, tako tudi človeško življenje. Poleg je krsta, pokrita z mrtvaškim prtom. Sveča na njej se nenadoma prelomila in ugasnila. Simbol smrti. Zadaj, za tem prizoroma, pa je siva gora in rdečkasto nebo z žarečimi oblaki, ker se je ravno kar sonce poslovilo od pokrajine, kar predstavlja spomin na zaton človeškega življenja. Nad temi prizori je stavba. Kristus stoluje na mavrici med Marijo Devico in Janzom Krstnikom in drugimi svetniki. Dva angela trobita in mrtveci vstajajo v ravnini. Nasproti na severni steni ni videti pekla, a je verjetno, da je bil naslikan, pač pa so zgoraj nebesa. Na vrhu stolujeta Kristus in Bog Oče, pod njima pa v dveh rodovih svetniki, med katerimi so v zgornji vrsti Mati Božja, sveti Lorenz, sveta Katarina, v spodnji pa sveti Peter, sveti Rok in sveti Florijan. Tudi Jurij Vodovnik se v svoji pesmi ustavi ob podobi sodnega dneva in opozori na našo čuječnost. Sodbi se ne bodo izognili niti kralji, niti cesarji, torej smrt se ne ozira na naš stan, kar je znan motiv že iz srednjega veka. Nato pa ga je štirikratno bitje ure spomnilo na štiri poslednje reči. To
to so smrt, sodba, nebesa ali pekel. Zvok zvona cerkvi pa ga je spomnil na smrt. Takole je zapisal. Angeli trobijo, mrtvi vstanite. Glas te trobente vse z grobo budi. Stanite gori, mnog sodbi zdaj prite. Kralji, cesarji in drugi ljudje. Ura v turni štir firkljce bije. Spomni se štirih poslednjih reči. Zvon ta veliki pa kliče, no pije. Smrti se spomni, o človek moj ti. V zadnjem delu svoje predstavitve bi želela spregovoriti še o bližnjih romarskih cerkvah, ki so nastale na podlagi viden, oziroma ki so jih zgradili na podlagi viden vernikov. Prva takšna cerkev, ki je bila zgrajena na podlagi videnja, je cerkev Svete Trojice na Gojki, župnija Frankolovo. Postavili so na podlagi videnja kmeta Jakoba Medveda v letih 1837 do 1839. Kmet Jakob Medved je trdil, da je v vrhovi smrek videl svetlovo s podobo Svete Trojice in Marije, ki kleči pred njo. Jožef Brenko, ki ga je poznal tudi Jurij Vodovnik, in sicer kot izdelovalca slike Svete Cecilije v Čelešnicah, je naslikal podobo videnja in jo obesil na vrh smreke, kar je spodbudilo romanje. Ker je bil tamkajšnji župnik Janez Horvat temu naklonjen, in očitno tudi škofija, so zgradnjo cerkve pričeli leta 1841. Podobno videnje se je zgodilo tudi na Oslovski gori, na meji med Štajersko in Koroško, kjer se danes nahaja cerkev Svetega križa nad Belimi vodami. Zgodba pa gre tako. Konec 18. stoletja naj bi kmet Sovinek izgubil vola iz svoje črede. Pastirji so ga nato našli pod veliko smreko, kjer je klečal pred križem. Podobne pripovedi o klečanju živine pred Marijino podobo in sicer v Leskovem grmu so znane tudi v Dobrovi pri Ljubljani in zato tej cerkvi rečejo Marija v Leščevju. Ta križ je nato Sovinek gospodar obesil v svojo hišo, vendar bil nato v sanjah opomnjen, naj na gori zgradi leseno kapelico in vanjo vrne najdeni križ. Od takrat je na goro prihajalo vse več ljudi. Sezidali so novo kapelico in po vsej okolici se je začelo govoriti o čudežnem križu, kar je spodbudilo romarja, pojavljali pa so se ob tem tudi številni čudeži. Leta 1840 je tako bila zgrajena cerkvica. Še en primer takšnega videnja, ki se ni končal z gradnjo cerkve. No, še to bi podarila, da škof Slomšek v bistvu ni bil naklonjen čaščenju slik in kipov, ki jih cerkev predhodno ni priznala in potrdila. In torej vse te cerkve, ki sem jih omenila, so bile zgrajene preden je on postal škof. V času, ko je bil škof, se je takšno videnje zgodilo v Paki pri Vitanju, kjer naj bi hčerki Janeza Mlinčka, po domače brložnika, pri neki spreki z dvema vrhovama doživeli Marijino prikazovanje, kar je sprožilo množična romanja. Ta dogodek je znan pod imenom Vitanska smreka. Takratni kaplan Jožef Drobnič je večkrat obiskal to sveto smreko in poskušal čudežna prikazovanja razumsko razložiti. Tem prikazovanjem namreč ni verjel. Brložnikov sin naj bi v deblo celo izrezljal Marijino podobo in po noči na smreki prižigal svetilko.
O svojih odkritjih je kaplan Jožef Drobnič poročal v Kmetijskih in rokodelskih novicah. Vendar ta njegov zapis, v katerem je poskušal ovreči ta videnja, ni pomagal. Ljudje so še naprej romali k tej čudežni smreki. Še posebej, ko je Brložnik poleg smreke postavil leseno kapelico in Marijin kip. Romari so skupno darovali kar 1135 goldinarjev. Veliko denarja pa so seveda zaslužili tudi gostilničarji, trgovci in kramarji. Podobno videnje se je kmalo zgodilo še v Borčah pri Libeličah. Slomšek je zato ustanovil posebno komisijo. Ta komisija, ki so sestavljali dekani iz Levantinske škofije, ni ugotovila pristnosti prikazovanja in čudeža. Zato je Slomšek v posebnem pastirskem listu leta 1852 zagrozil s kaznjo izobčenja iz cerkve za tiste, ki bi še naprej tja romali ali spodbujali romanja. Dve leti kasneje je bil v Vitanju tudi ljudski misijon, ki se ga je udeležil sam škof Slomšek, vendar so vesti iz naslednjih let pokazale, da so verniki še naprej tja romali. Etnolog Šmitek je leta 1999 poročal, da je trenutni oziroma takratni gospodar hiše Jože Javornik leta 1969 na mestu, kjer je nekoč stala smreka, namreč še istega leta, ko je bilo videnje, so to smreko posekali. Ta kmet pa je tam našel pobarvan mavčni kipec Matere Božje, ga postavil v vitrino na deblu bližnje smreke. Etnolog Šmitek je tudi ugotovil, da v bližini te čudežne smreke izvira zdravilni studenec za zdravje oči. Ali je tudi vodovnik obiskal to čudežno vitansko smreko, nam ni znano. Je pa gotovo romal na Gojko in kjer je obiskal prijatelja Gregorja Gorenčka. Vodovnikova pesem za slovo romarjem na Trojici na Gojki je namreč ostala v Gorenčkovem rokopisu. Ohranil se nam je žal le odlomek pesmi, ki jo je objavil Franc Mišič. Zaključim lahko, da se Jurij Vodovnik kot pisec na božjih pesmi vidno umešča med znane in manj znane štajerske zapisovalce romarskih pesmi v 19. stoletju. To so bili na primer Rečički župnik, ki sem ga že prej omenila, Jožef Lipold, ki je pisal pesmi o kokarski materi Božji in pesmi za Sveti Križ na Oljski gori. Na to ruški učitelj Sebastian Glades, ki je pisal rokopisne pesmi o ruški materi Božji. Krojač Franc Hriberšek iz Podkraja pri Velenju, ki je napisal pesem za Sveto goro. V nasprotju z Vodovnikovimi rokopisnimi pesmimi, sicer večinoma posvetnimi, pa zgore naštete rokopisne pesmarice zaradi različnih zgodovinskih, političnih ali cerkvenih razlogov niso bile nikoli natisnjene in so danes večinoma pozabljene oziroma so znane le ožjemu krogu raziskovalcev. Slovenske literarne zgodovinarje so glede na pretekle raziskave najbolj zanimale tiste pesmi, ki so imele posvetno vsebino. Sploh tiste pesmi, ki niso imele kakšnih didaktičnih primesi in so bile napisane v metromu značilnem za pesmi, ki so se brale, ne pa tudi pele. Še posebej pa so se njihovi raziskavi izognile tiste pesmi, pri katerih so prepoznali prevod ali priredbo kakšnega tujega vira, ter tisti pesmi, ki so se nam danes ohranile v več verzijah in so jih napisali manj izobraženi pisci.
saj naj bi te spadale v območje folkloristike, ne v območje literarne vede. Da je vse našteto potrebno vzeti v ponovno presojo, pa nam pričajo pesmi, kot je na primer znana elegija izobraženega duhovnika in pesnika Valentina Orožna, Kje so tiste rožice. Ta pesem, ki jo tudi vi verjetno poznate, je danes znana kot slovenska narodna, v resnici pa gre za nemško avtorsko pesem iz 18. stoletja, ki jo je pesnik Valentin Orožen izvirno predelal v slovensko pesniško besedo in jo celo objavil v slomškovih drobtinicah. Na ta način so se tudi Vodovnikove pesmi priljubile med ljudmi in mu nadele, po mojem, dvomljivo oznako ljudskega pesnika. In s tem zaključujem svoje predavanje.